Kaj za preživetje pomenijo voda, hrana, zrak, zemlja? Večina ljudi se sploh ne zaveda, da hrana ne zraste v hiper in mega marketih. Zelenjava in sadje, ki se v teh centrih prodajata, izgledata sicer sterilno, čisto in sveže, in to vse do prodaje zalog. Nihče se niti ne vpraša, kako to, ker večina nima več stika z realnostjo. Ta pa je, da ti peteršilj in solata po kaki uri, ko ju prineseš z vrta, padeta skup oziroma uvenita. Na trgovski polici pa ohranjata svežino v nedogled, če je treba. Ste se kdaj vprašali, zakaj tako? Verjetno ne, ker večini sploh ni več jasno, da brez kemičnih dodatkov sveža hrana na trgovskih policah sploh ne bi obstala. Večina prebivalstva se je kmalu po drugi svetovni vojni začela preseljevati v mesta za boljšim življenjem. Pa je to res boljše življenje? Dobesedno v betonu, v skoncentriranem slabem zraku, kjer ni možnosti prezračevanja, razen če si nabaviš prečiščevalnike zraka, ki jih seveda moraš priklopiti na elektriko, pa še to je vprašanje, ali je to zdravo za naša pljuča in zdravje. Na podeželju teh problemov večinoma ni. Zakaj je oblast vzpodbujala preseljevanje iz podeželja v mesto? Pravi vzrok za takšno odločitev oblastnikov v preteklosti šele prihaja. Lažje je obvladovati množico na kupu kot razpršeno po terenu. Hrana, ki se prodaja po trgovskih centrih, je obdelana z različnimi konzervansi, stabilizatorji, ojačevalci okusa in drugimi kemičnimi tvorbami, da sploh zdrži skladiščenje na trgovskih policah pri relativno visokih temperaturah. Se je kdo sploh kdaj vprašal, kaj pomenijo določeni dodatki na deklaracijah za naše zdravje? Ali kdo sploh prebere deklaracije na prehranskih artiklih in preveri, kaj tista vsebina v konzervah, vrečkah, plastični embalaži in kozarcih sploh vsebuje? In kaj to pomeni za naše zdravje in psihofizično počutje? Ne, seveda ne. Redke so izjeme, ki niso na čudežnih tabletah in kemičnih medikamentih čarobne farmacije, ki ima vedno več pacientov neozdravljivo bolanih. Se sploh kdo to vpraša? Zakaj je temu tako? Res mislite, da megakapital dela dobro za vas? Ob vseh vsebinah na deklaracijah, ki kot samostojne sestavine nosijo oznako ni za prehrano ljudi smrtno nevarno strupeno, vedno bolj so glasne govorice oziroma se je že začelo kar udejanjati na terenu, kar na licu mesta, da se počasi malo pa pomalo razlastnini kmete oziroma odvzema zemljo brez vsakršnega opozorila, dogovora, pogodbe oziroma plačila odškodnine. Živ primer je Ljubljana, kjer si je župan dovolil ravnati na lastno pest in celo uporabiti javne službe za svoje podle privatne poteze. Kmetje so sicer pokazali svoje nestrinjanje, kaj več od tega pa niti ne zmorejo, saj imajo v tem času na njivah glede na letni čas ogromno dela. Zemljo je treba pripraviti na novorastno sezono, da se pridela hrana za ljudi in živali. Gospod župan pa si je dovolil prekopati najboljša kmetijska zemljišča za svoje interese pod pretvezo, da dela za skupno dobro. In sicer čisto pitno vodo in tako naprej. Mar res? Dvomim. Če bi imel poštene namene, bi sklenil dogovore s kmeti, ki so posestniki zemljišč. Nekateri med njimi posedujejo zemljo že več rodov in z njo ravnajo kot s punčico svojega očesa. Saj jim predstavlja preživetje. Ko enkrat zemljo degradiraš, ni več primerna za proizvodnjo kvalitetne hrane. Tako kot v primeru pozidave najboljših kmetijskih zemljišč, ki so jih spremenili v industrijske cone, kjer prodajajo prehrambene izdelke nižje kvalitete, saj vsebujejo vse, samo tisto ne, kar je prvotno namenjeno zdravi prehrani za človeštvo. To pa zraste nikjer drugje kot na zemlji. Ne pa v neki industrijski pridelavi, kjer uničijo vse, kar se uničiti da. Celo tako daleč gredo svojo filozofijo pridelave v nekih umetnih pogojih hidroponike, kjer zelenjava ni nič umazana od pasti, o škodljivcih, se pravi polžih mušicah, ušeh ni ne duha ne sluha. Govori se o kontrolirani sterilni atmosferi pod umetno svetlobo. A se hecajo? Kakšna zdrava hrana pa je to? Prvi znak, da je zelenjava ali sadje res užitno, je, da tekne črvu. Ta ne bo šel na zastrupljeno sadje ali zelenjavo. On ima izostren okus.
Zato tu o neki konkurenčni klavzuli sploh ne moremo govoriti, saj je edina živa hrana primerna za človeka, ki je zrasla direktno iz zemlje. Da pa je tako, kot je, in se zaenkrat kvaliteta hrane v trgovskih centrih ne dvigne, je zato, ker potrošnik ni ozaveščen o pomenu žive hrane na njegovo dobro počutje in vitalnost telesa, ki ga ne moreš dobiti ne s kemičnimi medikamentom farmacije, ne z deformirano hrano na trgovskih policah. Kaj torej storiti, da preusmerimo tok sprememb v naše dobro? Zdravje tako ali tako enkrat plačamo. Ali zdravo kvalitetno hrano, ali pa zdravljenjem posledic nekvalitetne, degradirane prehrane. Samo, da se tega malo kdo zaveda. Zato je toliko raka, sladkornih bolezni, stresa, slabokrvnosti, uničenih sklepov, kolkov, hrbtenic, ker so se ljudje oddaljili od narave, od njenih danosti. Od prvinske hrane, ki neobdelana zraste direktno na zemlji in pomeni vir vitalne energije in mikro- in makroelementov za telo. Vitaminov vseh vrst tudi v sledeh, ki jih nima nobena čudežna tableta, mineralov, ki so takoj dostopni telesu za njegovo nemoteno delovanje. Poleg tega delo na zemlji omogoča sprostitev od vseh naporov v sistemu, vrnitev nazaj v notrino človeka samega, zadovoljstvo vseh čutov ob okušanju svoje naravnim dejavnikom izpostavljene zelenjave in sadja. Ste poskusili jagodo, ki raste v kontrolirani atmosferi, in jagodo, ki je zrasla na zemlji? No, poskusite, pa boste videli neprimerljivo razliko. Kaj pa voda? Voda kot vir življenja v povezavi z zemljo ima izjemen pomen za preživetje človeštva. In to sistem zelo dobro ve. Kar naenkrat so se pojavili razni projekti z ogromnimi finančnimi transferi za izgradnjo umetnih zadrževalnikov vode, spremembo prvotnih strug, vse pod pretvezo prehranske varnosti in sušnih obdobij. Šli so celo tako daleč, da bodo kmetom za vsak prečrpan liter vode za namakanje obdelovalnih površin zaračunavali abnormalne zneske, kar je čisti absurd in norost. Zaračunavati želijo vodo, ki nam je dana po naravnih danostih z rojstvom. Želijo se bogateti na račun prehranske varnosti in izsiljujejo kmete, da če ne bodo pristali na plačilo, bodo oni krivi, da ni dovolj hrane, češ da smo jim ponudili možnost, pa jo niso izkoristili. To je čista zloraba kmetov, naravnih danosti in kontrola nad naravnimi viri, do katerih bi kmet moral imeti dostop, seveda v skladu z naravnimi možnostmi. Ena od njih je tudi zbiranje deževnice za potrebe namakanja. Namesto, da bi kmete spodbudili in jih tudi finančno podprli, pa jim želijo odvzeti še tisto malo dostojanstva, ki so si ga pridobili s svojim poslanstvom. Zemlja kot edini vir pridelave res zdrave in kvalitetne hrane ima poleg vode in zraka najpomembnejšo vlogo pri pridelavi zdrave in kvalitetne hrane, ki je kot taka najbolj primerna za zdravje človeka. To sistem zelo dobro ve. Ampak najlažje je ob mestnih vpadnicah na najbolj kvalitetnih prvovrstnih zemljiščih postaviti trgovske centre s predelano in s kemijo uničeno prvobitno hrano, namenjeno za prehrano ljudi. Za prehrano ljudi? Mene zanima, kje so tu inšpektorji za zdravo in varno hrano. Si namerno zatiskajo oči ali je zadaj kaj drugega? Zanima me zato, ker je poplava dodatkov na deklaracijah vedno daljša in daljša. Na zemljišču, kjer stoji trgovski center, pa bi lahko pridelali prvobitno ekološko zelenjavo in sadje, ki sta kot taka najboljša hrana za telo in duha. Poleg tega, da večina industrijskih con stoji na vpadnicah v mesta, ste se kdaj vprašali, zakaj ravno tam? Uradna razlaga je zato, ker so tam boljše povezave in investitor zahteva dobre cestne povezave. A tako? A gre tu za kaj drugega mnogo večjega? Slovenija ima največ trgovskih centrov na prebivalca. Absurd je, da se trend sploh ne ustavi. Vsak dan se gradijo novi in novi centri. Je kupna moč v Sloveniji tako zelo velika in zakaj potem ne podpremo lokalnega kmeta? Kot vidimo, je večina investitorjev tujcev, ki na podlagi naivnosti in namišljene prehranske varnosti masno kujejo bajne dobičke, kateri gredo vsi v tujino na tuje bančne račune. Veliko Slovencev pa se norce dela iz lokalnega kmetijstva. Češ, koliko subvencij pokasirajo slovenski kmetje in s kakšnimi bajno dragimi traktorji se vozijo.
Dragi moji, ste se kdaj vprašali, ko nosite denar tujim korporacijam, s kakšnimi avtomobili in jahtami se bahajo direktorji teh korporacij? Vas zanima? Ali gre samo za to, da če je meni poginila krava, naj pa še sosedu? Se zavedamo vsi skupaj, kakšno brezno brez povratka si kopljemo? Ste se kdaj tudi resno vprašali, če pride do kakšne naravne katastrofe in bodo prekinjene dobavne verige, kje boste dobili hrano, ko bodo trgovske police prazne? Ne, v trgovskih centrih sigurno ne bo rasla. Pa pri kmetih, če že sedaj ne jemljete pri njih, jo tudi ne boste dobili. Se tega zavedate? Kmet svojo novo rastno sezono planira jeseni, ko se stara zaključi. In če se takrat ne postavite v vrsto, lahko dobite samo tisto, kar se pridela viška, če je letina res dobra. A se sploh kdo to vpraša? Dragi moji, tu ne gre za nikakršne pritiske na kogarkoli. Tu gre samo za spraševanje lastne vesti, za seme dvoma, kaj pa če? Danes se morate odločiti, koga in kaj boste podprli. Jutri je lahko že prepozno. Namesto, da se večina sprašuje, zakaj ima slovenski kmet dobre traktorje, ki so last slovenskega kmeta in jih uporablja kot osnovno sredstvo za pridelavo hrane za strateško varnost, se raje vprašajte, komu dajete svoj trdo prigarani denar v trgovskih centrih, ki se potem na vaših žuljih baha z bajno dragimi prevoznimi sredstvi, tako na morju, v zraku in na kopnem. In za konec narod si bo pisal sodbo sam. Ne frak mu je nebo in ne talar, je izjavil Ivan Cankar. Že takrat je vedel, da je ljudstvo ključni kreator sistema. In takšno, kot je ljudstvo, takšni so njegovi vladarji. Nič ne pomaga kriviti in kazati na kogarkoli za svojo nesrečo. Ne med nami posamezniki, ne s prstom na sistem. In če želimo spremeniti sistem, moramo najprej spremeniti sebe. Ali kot je rekel Mahatma Gandhi, bodi sprememba, ki jo želiš videti v svetu.